Tina, ki pravim iz Andragoškega centra Slovenije. Z mano je še kolegica Jasmina Mirčeva. Torej, skupaj delava trenutno na eni raziskavi, ki se ukvarja z preučevanjem spretnosti kompetenc odraslih v Sloveniji in je delena velike mednarodne raziskave. In to je nekako tudi razlog, da obiskujemo te strokovne dogodke, ki zdaj potekajo po Sloveniji, 21 je takih dogodkov, kot je ta vaš tukaj. In v bistvu se zahvaljujem za to priložnost in možnost, da nekaj o tej zmožnosti odraslih, o nekaj naših spoznanj podelimo z vami. Moram povedati, da o samih rezultatih še ne bom mogla govoriti, ker raziskava je v teku, izvajala se tudi v vaši občini, ker smo v Sloveniji v resnici testirali, ne samo spraševali o tem, kako dobro obvladajo nekatere kompetence v odraslih, v resnici smo jih testirali, tudi na območju vaše občine. Ampak kot rečeno, ker je to del velike mednarodne raziskave, smo letos prišli neke točke. Podatki bodo objavljeni prihodnje leto, ko bo umaknjen embargo nad podatki, kajti raziskava poteka v okviru OECD. Zdaj, na začetku, mogoče predno začnem, bi me vseeno zanimalo, od kje vse prihajate, tako da bom imela vse en vtis, ker bo nekako prvi tak dogodek, na katerega smo prišli, je tako nekaj. Tako da domnevam, da vas itak zanima mladinska strategija in lokalni problemi, pa ne toliko tabele, grafi in podatki, kateri bom govorila jaz. Ampak vseeno, če bom vedela, od kje ste, se pravi, da ste tukaj, ampak samo s katero organizacije ste, mi bo mogoče malo lažje naravljati to, kar imam za povedati. Tako da bi mogoče samo ime prosila, prejmek, pa s katere organizacije prihajajo. Ja, Darjen Krpan, Fundacija Vektan. Ja, Darjen Krpan, Smešnica Vajdoščina. Reja Sveko Rovic iz Fakulteta za pravo tehnične vede. Ja, Pion, Fakulteta za pravo tehnične vede. Ja, Pion, Fakulteta za pravo tehnične vede. Ja, Pion, Fakulteta za pravo Lara Blum, Vinerijski centrum Novogorica. Ksenija Franko, ko so našla študije, zajedišče. Nataša Čuk, ko so našla Danila Rovni. Ana Kalino, ko so našla Otica. Erika Špara, malo objezni, sem jela zaposlena. Jožko Andavec, občina. Veronika Pečinini, Univerza Novi Gorici. Matej Rika, Vinerijski centrum Katarališ. Helena Hrvim, Vinerijska centrum. Ja, možete li še tudi za kadinsko politiko? Jasmina Mirča, Vlade Boški centra Slovenija. Brigita Bratelj Kršin, Posoška razvojna centra. Alenka Zuzdor, Prvizem, osnovna šola in Pala. Sonja Mauri, Zavod za zaposlovanje in Služba Budovica. Tanja Pišok, Centra za socijalno delovanje. Marija Katra Gregorjev, Centra za socijalno delovanje. Anja Nemec, Ljudska univerza Nova Gorica. Elena Gurmec, Kliko je ljudska univerza na Pokorica. Štela Trivoj, študentka bi na Vrška Pokorica. Marina Marc, turiste na Vrška Pokorica. Marko Dvorc, Radio. Elena Furna, Ljudska univerza Ajoščina. In Alenka Dran, Primorska Medice. Veseli, hvala lepa, no, vsi imate napisano tudi spredje, ampak najboljš jim se verjetno tudi poznate, jaz pa se pa ne poznam, tako da hvala lepa. Vidim, da ste res iz cele palete različnih organizacij, društev, šol in konec koncev tudi samo mladi, ki ste udeleženci. Tako da vidim, da se pač iz različnih zornih kotov ukvarjate s problematiko mladimi in najboljš tudi z razvojem možnosti znanja in kompetenc mladih. Torej, raziskava, o kateri bom govorila, se je samo deloma dotaknila mladih, ker je v bistvu zajela populacijo od 16 do 65 let in je seveda testirala samo vošček tega, kar mladi zmorejo in znajo. Ker v velikih mednarodnih raziskavah
raziskavah seveda ni mogoče primerjalno testirati in zajeti čisto vse. Ukvarjala se je zelo, zelo osnovnimi, mi rečemo temeljnimi zmožnostmi mladih, za katere mislimo, da jih itak mladi v teku šolanja pač naberejo in pridobijo in potem seveda so druge stvari pomembne, temeljne zmožnosti pa ne več toliko. Torej, v tej raziskavi smo pač ugotavljali, ali je res, ali so temeljne zmožnosti, kakšne so in kako se povezujejo z nekimi izobraževalnimi dosežki, kako se povezujejo z aktivnostjo posameznika na trgu dela in z nekaterimi drugimi pokazatelji. Tako da vse po podatkih te raziskave, se pravi za države, ki so to raziskavo že izvajale, so temeljne zmožnosti, se pravi te zelo, zelo osnovne zmožnosti pomembne celo življenje. Še posebej pri mladih, ki zapustijo, zgodaj zapustijo šolski sistem in se te spretnosti pridobijo pridobiti v manjši meri. In če so brezposelni ali brez stalne zaposlitve, če niso vključeni v izobraževanje, potem tudi nimajo pravih priložnosti, da bi te zmožnosti razvili po tem, ko zapustijo šolo. Se pravi, voditelji te raziskave na OECD-ju pravijo, da v bistvu kompetence in spretnosti, če mi dovolite uporabiti angleški izraz, competences are everybody's business, se pravi, kompetence zanimajo vse, ne? Se pravi, tako izobraževalce, tako delodajalce, kot tiste, ki nekaj pomagajo ljudem iskati delo, kot seveda različne druge partnerje, ki kakorkoli lahko se dodajo v tem procesu. Se pravi, to, kar bi jaz rada danes vam govorila je, kako mi razumemo, ko so prav te temeljne zmožnosti, zakaj menimo, da so pomembne, kaj kažejo rezultati, kaj lahko pričakujemo za Slovenijo in to, kar želimo še posebej poudariti, je to, da razvoj zmožnosti mladih in odraslih ni samo stvar izobraževalcev, ampak stvar vseh partnerjev, delodajalcev in različnih sektorskih politik. Se pravi, ne samo izobraževalne, tudi drugih politik, kjer pač ljudje nastopajo kot zaposleni v teh sektorjih, kot uporabniki teh sektorjev. Za primer, se pravi, če zmožnosti vplivajo na zdravje, je to še kako vprašanje Ministrstva za zdravje. Če je od teh osnovnih temeljnih zmožnosti odvisno, kako uspešen bo človek pri vodenju svojega podjetja, pri mogoče delu na svoji kmetiji, recimo, je to tudi še kako problem in vprašanje pritiska. Jaz bom šla kar na en del moje predstavitve. Ki v
da so mladi v Sloveniji ob koncu obveznega šolanja v povprečju slabše pismeni kot njihovi vrstniki drugod. To je zaskrbljujoč podatek. Potem rezultate raziskave PIAC so objavile države, ki so sodelovali v prvem krogu in zaradi tega se in na evropski, tudi na svetovni ravni kar veliko govori. Potem torej rezultati iz prvega kroga so bili objavljeni lani za Slovenijo in za te države drugega kroga pa bojo še prihodnje leto. Se pravi, isto rezultati teh dveh raziskav so povzročili, da se tudi na evropski ravni so se sprožile nekatere aktivnosti, nastala so neka priporočila o politikah, pismenosti. Potem rezultati iz teh raziskav za tiste evropske države, ki so sodelovale v teh dveh raziskavah, so objavljeni v različnih evropskih poročilih. Recimo, eden od teh je tale. Če boste naleteli tudi na internetu, je objavljeno. Potem, pred kratkim, tisti, ki ste izobraževalci, ste mogoče zasledili, da je bil na evropski ravni vzpostavljen en e-portal, ki v bistvu združuje izobraževalce iz cele Evrope in kjer v bistvu najdete primere dobrih praks za različna področja izobraževanja in usposabljanja. Se pravi, tudi ta iniciativa je bila nekako spodbujena s tem, da se nekako povezujejo in da ne raziskujemo vseh držav, kaj deluje, kaj je dobro, ampak da si na tak zelo dostopen način drug drugemu izmenjujemo in dobre prakse in informacije. Potem tisti, ki poznate področje izobraževanja odraslih, veste, da smo nekatere spoznanja iz prejšnjih raziskav vključili tudi v bistven ključen slovenski dokument za področje izobraževanja odraslih, to je resolucija, ki pravzaprav določa in nekako bo oblikovala naše delo, delo izobraževalcev odraslih do leta 2020 in vključuje tudi že ukrepe in potrebne dejavnosti za dvig temeljnih zmožnosti odraslih, različnih skupin odraslih in različne druge stvari. Torej tudi ta dogodek, ki poteka leto parade učenja, je tudi na tem valu nekako izrasla in zaradi tega je ključni podarek parade učenja in teh strokovnih dogodkov so temeljne zmožnosti odraslih. Konkretno pri vas ciljna skupina mladih, ker ste jo prepoznali, da je za njo treba najbolj poskrbeti. Tako da za nas, ki v bistvu obiskujemo te različne lokalne dogodke in govorimo zapravo o teh naših vedenjih, so te dogodke pomembni, ker vam želimo prisluhniti, da vidimo in se poučimo, kako vi vidite probleme mladih tudi iz zornega kota obladanja in kompetenc v vaši lokalni skupnosti, kajti prihodnje leto, ko bojo podatki objavljeni, želimo pravzaprav razumeti te podatke, tudi z vidika negativnih informacij in pobud, ki bodo prišle od vas. Zdaj, konkretno za mlade bomo tudi pripravili posebno študijo, ker se bomo podrobneje in bolj poglobljeno ukvarjali z znanjem in zmožnostmi mladih, vendar seveda bo to in to šele pomožno prihodnje leto, ko bomo lahko tu podatku prišli. Zdaj, več stvari smo že omenjali na začetku kompetence, ocenjevanje kompetenc, temeljne zmožnosti. Ne vem, kaj sicer uporabljate v vaši praksi. Govorite o kompetence, govorite o zmožnosti? Kompetence so moderne, ko govorimo o kompetence. Vse mi tudi, zapravo. Kompetence je v bistvu ta izraz, ki ga je predlagala Evropska komisija in tudi predlagala, na katerih področjih morajo odrasli obvladovati kompetence, zato da so uspešni v svojih vlogah. Ampak ko je tam sredi prejšnjega desetletja ta pobuda prišla iz Evrope, se je skupina v Sloveniji odločila, da bi ta izraz v Sloveniji kot zmožnosti, da je primernejši, tako da mi pravzaprav kot ekvivalent uporabljamo izraz zmožnosti. Mislimo pa seveda na celo to paleto tih področij, ki jih je tudi predlagala
policija in ne bi jih odrasli obvladali. Po koncu obveznega, se pravi mladi po koncu obveznega šolanja, odrasli, ki pa teh kompetenc nimajo, teh zmožnosti nimajo, ne bi si pa imeli možnost pridobivati celo življenje. Se pravi, država ne bi zagotavljala tudi odrasli možnost, da se izobražujejo, usposabljajo, tako v okviru izobraževanja, kot na delovnem mestu, da si te zmožnosti pridobijo. Zdaj, 8 področij zmožnosti je, to ste najbolj tudi že slišali, PIAK, kot sem rekla, ne raziskuje vse, kar ne more. Se pravi, PIAK se je osredotočil samo na nekatere, se pravi na branje, na branno pismenost, na matematično pismenost in obvladovanje informacijske tehnologije, to testira, se pravi, testira na drugi del kompetence, in raziskuje to, kar odrasli zmorejo narediti s tem, kar znajo, ne samo to, kar znajo, ampak kar zmorejo narediti. Vse ostalo seveda pa ni predmet PIAK-a, ker pač preprosto se te stvari v mednarodnem prostoru ne delijo. Zdaj, zakaj so zmožnosti pomembne? Po Evropski komisiji zato, ker omogočajo osebni razvoj, to omogočajo aktivno državljanstvo, zaposljivost in vključenost. Še nekaj, kar bom to ponovila. Zdaj, mogoče, ko govorimo o ključnih kompetencah ali temeljnih zmožnostih, seveda zelo hitro pridemo na ranljive skupine. Pridemo na skupine, ki te zmožnosti nimajo. In po nekako ti izobraževalci odraslih jih opredeljujemo z tega zornega kota kot ranljive skupine. In sicer za razliko od socialne izključenosti, to tudi se mi zdi bistveno, da se poudari, nekako bolj se je uveljavil ta izraz ranljive skupine, ki nekako pove to, da je nekdo ranljiv, da je v nekem postopku, da je treba pravočasno ukrepati, preden postane socialno izključen. Zato nekako pač predlagamo te izraze. Zdaj, tisti, ki delujete v izobraževanju odraslih, veste, da so v resoluciji, v strateškem dokumentu, ki sem omenila prej, omenjene nekatere ciljne skupine, ki ne deli politika izobraževanja, izobraževanja odraslih, namenjena večjo pozornost. Se pravi, da so brezposelni, starejši od 50 let, ki nimajo poklicne izobrazbe in tudi nimajo nekih ključnih in poklicnih zmožnosti, zaposleni, tudi tukaj so neke prednostne skupine določene, seveda v Slovenije, potrebni 40 let, z manj kot 4 letno srednjo šolo, zaposleni brez potrebnih spretnosti in kompetenc, seveda mladi, manj izobraženi, so da še posebej navedeni osebniki, socialno ogroženi, priseženci, starejši, migranti in druge skupine odraslih, ki imajo omejene zmožnosti. Mislim, da je potrebno, da vse preden grem na samo rezultate raziskave in nekatere ugotovitve, podajam še nekaj. Torej, najbolj vam je znano nekatere evropske napovedi, kje se Slovenija kaže, kje se Slovenija umešča. Meni z vidika prihodnjih nekaj let, z vidika nekaj raziskovalke ali izobraževanja odraslih, se mi zdi pomembno to, kar je napovedal CDPOP, da se bo do leta 2020 v Sloveniji število delovnih mest za nekvalificirane delavce zmanjšalo za 40%. Pa mislim, da je to res, ko poslušamo o vseh teh prevzemnih prehodih, ukinjanju teh velikih podjetij. To, ponekaj, kaj lahko kot izobraževalci naredimo v naslednjih 6 letih, pravzaprav, ne? Glede na to, ponekaj, precej strahovito napove. Ali lahko, ponekaj, so to maso ljudi, ki najbolj bo izgubila delo v prihodnih letih, ki ne bo sposobljena za neka bolj zahtevna dela, pravzaprav pripravimo na to situacijo. Potem vemo, da je Slovenija v Evropi in tudi, če gledamo države OECD, država z najstarejšim staranjem prebivalstva. Se pravi, že leta 35 ne bi bilo v Sloveniji vakar toliko starejše kot to. V Evropi se to pričakuje iz leta 2050. To pa tudi iz vidika mladih, ki zdaj stopajo na trg dela in bojo pač prevzemali neka bremena, ne, tudi za to dejstvo, se mi zdi, da je pomembno. Potem, zame vedno zaskrbljujoč kot
dodati, ker sem sama mali tam, pa vem, da v bistvu bom morala delati še krepko po tej ločnici. Se pravi, Slovenija ima najmanjši delež zaposlenih aktivnih na trgu dela po 55 minut. Mislim, govorim osebno, zato ker če bom zdrava, bom imala najboljše na 15 let dela. Ampak se pravi, delež tisti, ki pa v bistvu so že neaktivni v Sloveniji, je pa strašno visok, največji med državami Evropske unije. In seveda to, kaj nam pa lahko, kaj nam omogoča šolski sistem. Najbolj naši 15-letniki ali 9-letniki prihajajo iz šole premalo sposobljeni, a ne? Je potem naloga zdaj kasnejšega izobraževanja ali pa izobraževanja odraslih ali pa nekih drugih ukrepov, da jih usposobimo, da bojo v bistvu aktivni skozi svojo delovno kariero. Imate še vprašanje? Zdaj, to, kar kaže PIA, je to, da krepitev zmožnosti prispeva k ekonomski učinkovitosti in socialni pravičnosti. Torej, podatki, nekatere bom prikazala, ne bom mogla vse, kažejo na to. Zato, ker imajo boljše zmožnosti socialne učinke, ker prispevajo k boljšemu zdravju, višji družbeni in socialni vključenosti, ker podpirajo višjo produktivnosti in gospodarsko rast in spodbujajo zaposlovanje kvalitetno delovno mesto. Se pravi, ne samo socialni učinki ali izobraževalni učinki, ekonomski in nekaj širši družbeni učinki se kažejo. Zdaj, kaj nam novega lahko PIA povejo ranljive skupine? Torej, zelo zaskrbljujoče, ne samo, prej smo govorili o PISI, najbolj PISO vsi poznate, da je pač raziskava o naravoslovni in branju pismenosti osnovnošolcev. Ampak tudi v PIAP-u, ko smo zajemali 16-letnike do Stilgor, velike skupine mladih v tem državah, ki so že objavljali rezultate, zapustijo šole na zelo, zelo šibkih spretnostih. Se pravi, tudi to se je potrdilo ponovno, da odrasli in tudi mladi, ki imajo najnižje ravni spretnosti, so dvakrat pogosteje brezposelni. Kot vrstniki, recimo, ki imajo više kompetence ali pa recimo ostanejo v šoli in pridobivajo nova znanja. Zdaj, najmožnejši dejavnik ravni spretnosti je socialni ekonomski položaj in izobrazba staršev. Se pravi, nekaj, da kulturni kapital pravzaprav zelo, zelo vpliva na to, kako uspešni smo skozi šolski sistem. To ni nekaj novega, tudi velike številne druge raziskave kažejo. Zdaj, presenetljivo je pravzaprav, da se to vse skozi vrsta čas ohrani. In da v bistvu šola kot taka v različnih stopnjah bo nekaj tega, kar prinesemo od doma, tega kulturnega kapitala nekako ne, ali pa primanjkljaja pravzaprav ne v zadosti meri ne preseže. Zdaj, kar se mi zdi pomembno je tudi to, kar je pokazala ena druga raziskava, ki jo je bila tudi mednarodna raziskava in tudi, bila je bolj kvalitativna. Pokazala je, da v bistvu izključevanje izobraževanja ima, pa izključenost izobraževanja ima večkratne učinke. Izključevanje učinke, se pravi, izključenost izobraževanja pomeni tudi izključenost iz sveta dela, izključenost izključenost izobraževanja, oziroma ljudje, ki so manj izobraženi, se težje zaposlijo, pogosteje imajo slabše plačane in prekarne zaposlitve. Potem tudi to se je pokazalo, da so ti manj izobraženi, manj zdravi, stopnja njihove mortalitete je večja kot pri bolj izobraženih. Zanje je značilnih več bolezni in drugih primanjkljajev. Vpliva se močno tudi na stanovanje in druge kvalitete življenja. Se pravi, da zelo, zelo jasno se je pokazalo, pravzaprav izključenost izobraževanja kumulira druge izključenosti in prikrajšanosti ljudi. Tako da izobraževanje na danes pomeni izhod iz socialne izključenosti.
medijih ali mogoče na kakšnih takih dogodkih sledili, kakšni so bili rezultati za Slovenijo. Boste lahko zelo sledili temu, da je testirala pri odraslih 16-65 let z možnosti v besedilni pismenosti, v matematični pismenosti, reševanje problemov v tehnološko bogatih okoljih in zelo, zelo osnovno, zelo zahtevne nabralne pismenosti. Zdaj, to je isto raziskava v resnici testirala na domovih ljudi z pomočjo računalnika ali pa s pomočjo pisnega testa. Ljudje so bili pač postavljali situacijo, da so morali te naloge reševati. Posredno raziskava meri tudi rabo spretnosti v življenjskem okolju in na delovnem mestu in nekatere druge spretnosti, ki so tudi zelo pomembne v današnjem svetu dela, kot so sodelovanje s drugimi, organizacija lastnega časa in tako naprej. Seveda cela vrsta podatkov se še zbira za to, da jih lahko kombiniramo z drugimi. Torej še enkrat je tudi problem, pa je pravzaprav tisti osrednji del, kjer testiramo, pravzaprav kaj odrasli zmorejo narediti na teh področjih. In sicer, zakaj so bile točno te izbrane spretnosti, podobno kot sem že prej povedala. Se pravi, te spretnosti so ključne za aktivnost na trgu, so prenosljive na druga področja, se pravi, in so učljive. Zdaj, tukaj je rečeno, da so podvržene vplivu politike, se pravi, lahko z določenimi in pravilnimi političnimi ukrepi, oziroma ukrepi politike, lahko bistveno spremenimo sliko spretnosti v populaciji. Tole se mi zdi, da je, glede na to, kar sem prej povedala, pomembno tudi podar. Gre za piramido spretnosti in kompetenc na delovnem mestu, tako če vam je to poznano. Nekako z drugega zornega kota povemo, zakaj so temeljne spretnosti pomembne, oziroma katere so tiste, ki se nam zdijo pomembne in predstavljajo nek temelj za vse nadaljne učenje in za delovanje. Se pravi, nekako na dnu piramide so te temeljne spretnosti, ki sem jih prej omenjala, branje, učenje, učenja, komunikacijske, računanje, nekatere motorične spretnosti. Te spretnosti so prenosljive v različne druge situacije, delovne, učne, življenjske. Potem je še na naslednja skupina spretnosti, ki so analitične, se pravi sodijo na področje reševanja problemov, odnosi med sodelavci, tudi te, za te velja, da so prenosljive. In čisto na vrhu piramide je en sklop spretnosti, za katere mi pravimo, da niso prenosljive in so vezane zelo, zelo na specifično delovno mesto. Se pravi zdaj, če bo neka država vlaga pri brezposelnih ali pa zaposlenih v samo ta zgornji del piramide, v spretnosti, ki so zelo, zelo vezane na posamezno delovno mesto, potem, ko ljudje izgubijo delo ali pa grejo na neka druga delovna mesta, lahko, da v bistvu ta znanja ne bojo uporabna. S tem nekako temeljujemo, zakaj je pomembno, da je dno piramide pravzaprav pri populaciji odraslih dobro razvito. Torej, kaj meri PIA? Dajo pogled v zalogo temeljnih spretnosti v populaciji, se pravi, da meri, kaj odrasli zmorejo narediti, kako so določene demografske značilnosti povezane s kompetencami, kako pogosto in kateri odrasli pogosteje uporabljajo prednosti na delovnem mestu in zakaj je to pomembno. Potem, kako se spretnosti pridobivajo, vzdržujejo in tudi izgubljajo, če jih ne uporabljamo. In seveda, kako so povezane z dosežki na delu dela. Raziskava je bila do sedaj opravljena v 24 državah, ki so po večini razvite države OECD. Slovenija se je priključila drugemu krogu držav, devetih držav, ki tako da skupaj v bistvu bo raziskava upravljena v 33 državah. Za vse države skupaj bojo podatki na voljo, kot smo rekli, prihodnje leto.
Zdaj, za Slovenijo je Slovenija veliko vložila ta projekt in raziskava je zame pomembna, ker v resnici omogoča dobro primerjavo z različnimi drugimi državami, ne samo zunaj evropskimi, predvsem z evropskimi. Torej, od evropskih članov EU je do sedaj že 17 držav izpeljalo, torej z njimi se zdaj primerjamo, čeprav se primerjamo tudi z nekaterimi drugimi radi. Ampak vendarle, torej skupaj v raziskavi je bilo testirani 200 tisoč odrasli, ki predstavljajo skoraj milijardo prebivalstva na svetu. Podatki so primerljivi in kot rečeno, za vse tiste posameznike, ki niso mogli reševati nalog na računalniku, smo jim ponudili pisno testiranje. Vzorec je bil velik vseh držav, se pravi tudi v Sloveniji, 5 tisoč. Ponekod tudi celo višji. Za odrasle je bila pravzaprav raziskava zahtevna, ker so vzela jih kar precej njihovega časa, se pravi okrog uro, ura po pol, tudi do dve. Vendar pa nismo jim omejevali časa, koliko časa lahko rešujejo na noge. Toliko, kot so ga potrebovali, toliko smo jim dopustili. Mogoče vas bo zanimalo, kakšne naloge so reševali, dva, se pravičujem, kar je v angleščini, nekako tudi naloge so še pod embargom in jih ne smemo nekaj predstavljati v javnosti. Se pravi, na računalniku so imeli tako le nalogo, kjer tu je recimo posnetek neke situacije, ko pridemo na razprodaje. In sicer so tu te na razprodaje te kakšne čevlji. Odrasli so morali ugotoviti, za koliko bi odplačali na razprodajo, če je drugi par kupljivši ceni. Upisati so mogli rezultat. Tako, to je bila naloga, ki je na težavnosti stopni, na tretji težavnosti stopni. Sicer so bili dosežki oziroma naloga, ki so bile po težavnosti razvrščene na pet ravni, najnižja prva do najvišje četrte in pete ravni. Se pravi, na višji ravni so bile naloge tako na področju matematične pismenosti, kot na področju besedilne pismenosti in obvladovanje tehnologije precej bolj kompleksne in zahtevne. Ne vem, ko ste kaj videli, se pravi, to področje, ki je dobirjeno, besedilna pismenost, so se rezultati za države prvega kroga, po ravni, od 1 do 5, in po nekaj spodi so razvrščene države z deleži populacije na prvi in drugi ravni, zgolj pa na višji ravni. Kot vidite, so kar po nekaj razlike med različnimi ravni. Kar precejšen državo, delež populacije se nahaja na prvi dveh ravni in tudi ne tako nepomemben, ko so velike populacijske številke na prvi ravni. Se pravi, da to so veliki deleži populacije, ki imajo zelo šibke spretnosti. Se pravi, lahko preberejo, razumejo besedilo, to niso nepismeni ljudje, to niso ljudje, ki sploh ne bi poznali števil. Ampak po naleti v življenju situacije, ko morajo prebrati, lahko se tudi, da se bojo učili napačno, ker ne bojo bo nekaj povezali vseh informacij iz besedila, iz bo nekaj informacije na ekranu. Torej, so se odločila, da pokažem še dalje podatek, ker vzmodi bo krok, podatko za Slovenijo ni. Je pa Slovenija pred 15-mi, 16-mi leti sodelovala v zelo podobni raziskavi, ki da sicer se bo nekaj. In takrat so bili rezultati za Slovenijo kar ugodni. Se pravi, na podoben način so prikazani podatki za isto področje. In v Sloveniji se je pred 16-mi leti pokazalo, da je zelo velik delež odraslega prebivalstva med 16 in 65, ki nima višjih dosežkov kot na prvi drugi ravni. Tako da v resnici nas malo skrbi, kako se da slika popravlja, pa vidimo se, da prav zelo bistveno ne bude. Mogoče še nekaj informacij. Se pravi, to, kar bi rada, da odnesete danes seboj, je tako nekaj ključno sporočilo iz raziskavanja, da to, kar ljudje vedo in kar zmorijo narediti svoje znanje, bistveno vpliva na njihove možnosti v življenju. Se pravi, povedala sem, da raziskava ima socialne in ekonomske učinke tako na ravni države, kot na ravni posameznika.
znani ljudje, ki imajo visoke kompetence, boljše spretnosti, imajo visoke plače, so boljšega zdravja, imajo višjo stopnjo zaupanja do institucij države, velika verjetnost je, da so zaposleni. Pogosteje se dogajajo različnih prostovoljskih aktivnosti in so tudi nekaj sicer državljansko bolj aktivni. Kot rečeno, se pravi, s takimi populacijskimi rezultati lahko trdimo, da v bistvu kompetence vplivajo na splošno učinkovitost in konkurenčnost držav v svetovnem gospodarstvu, kajti v družbi stanja bomo vsi, se pravi velika, tudi državna gospodarstva odvisna od človeškega faktorja. Se pravi, tudi uvajanje novih tehnologij ne bo imelo tega učinka, če ne bomo imeli ljudi, ki bodo znali s temi tehnologijami delati. In kot rečeno, ne samo na nacionalnih ravneh, zelo pomembno je seveda, ker neenakosti v kompetencah se kažejo tudi v neenakosti v dohodku in v kvaliteti življenja. Zdaj, na boljše ekonomske in socialne rezultate bomo lahko vplivali, če bodo spretnosti izrabljene učinkovito. Kaj to pomeni, oziroma kaj mislim s tem? Velikrat slišimo delodajalce, ki povejo, da ne morejo priti do kvalitetno usposobljenih mladih ljudi, oziroma tisti, ki se zaposlujejo, imajo slabša znanja kot njihove predhodne generacije. In v resnici tudi na osnovi te raziskave, še bo vidite, pa bom povedala, kaj s tem mišljeno. Na osnovi rezultatov te raziskave se je ugotovilo, da so nekatere države boljše, druge slabše pri tem, kako dobro znajo izrabiti talente in izobrazbo in kompetence svojih prebivalcev. Tako da nas seveda zanima, kaj se bo pokazalo v primerjavi z drugimi državami za Slovenijo. Posebej nekatere države, ki so bolj kasneje še radila na tem če bo čas. Ena zelo taka zanimiva slika mogoče, ko sem prej govorila o problemu, ki ga na ravni države vidimo pri starejših, se pravi starem prebivalstvu na drugi strani, mladi, ki prihajajo različno usposobljeni na trg dela. To je slika, ki prikazuje spretnosti mladih in starejših generacij za te države, ki so že izpeljale raziskavo. In sicer tukaj so povprečni rezultati za stare, 55-65, malo starejše, in za mlade, 16-24. Ne? In nekako države so te lepuščice pa kažejo, kakšne so razlike med posameznimi državami, glede na te poprečne dosežke. Se pravi, Koreja je na vseh raziskavah, tudi vpisi in drugih raziskavah, vedno na vrhu po rezultatih pravi, ampak se nema pa zelo velik problem s starejšimi. In različno, naprej, se pravi, tudi Finska, ki je po mladih izjemno visoko se uvršča, ima velik delež starejših, zelo, zelo šibkimi spretnostmi. In čisto na vrhu, Združena kraljestvica ima Velika Britanija, kjer bi rekli, aha, oni pa nimajo problema, ne? Se pravi, nimajo teh velikih razlik v distribucijah kompetenc. Ampak lahko pa sklepamo, da imajo mladi, ki prihajajo zdaj iz šolskega sistema, iste kompetence kot njihovi dedki in babice. To pa najdeš tudi ni čisto v redu. Se pravi, da je narobe šolskim sistemom, če ne, ne daje mladi spretnosti, potrebe za današnji čas. Seveda je formalno izobraževanje ključnega pomena za razvoj temeljnih zmožnosti in tukaj se bo tudi pokazalo, kako dobro je Slovenija v tem, da zagotavlja temelj, se pravi v okviru obveznega šolanja, tudi z rezultati te raziskave. Samo mogoče en vid, podatek, se pravi, na sliki so podatki o tem, kako se odrasli udeležujejo izobraževanje in usposabljanja, glede na dosežke pismenosti. Seveda spet so te druge države, Slovenije, ki še nimamo, čeprav nekaj gledanja o tem že imamo. Se
v primerjavi s tistimi, ki dosegajo najvišje ravni pismenosti. Se pravi, v resnici se tisti, ki bi najbolj potrebovali usposabljanje na tem področju izobraževanja, najmanj udeležujejo. Ponovno bi se vrnila na to, kar je pokazala raziskava pred 16 leti prav za mlade od 16. do 24. leta in njihovo naslednjo generacijo od 20 do 24 let. Se pravi, primerjali smo mlade, ki se šolajo od 16 do 19 let in njihove dosežke in njihove vrstnike, ki so v bistvu iz kakršnega koli razloga zgodaj zapustili šolo. In seveda takrat so nas tudi izobrazci zelo, zelo presenetili, kajti Slovenija med tistimi državami, kjer so razlike v dosežkih največje. Se pravi, v ista generacija med vrstniki, tisti, ki se šolajo in pravzaprav še vedno pridobivajo znanje in kompetence in tisti, ki prezgodaj da zapustijo v tej starosti šolo. In če pogledamo tudi naslednjo generacijo, se sicer na njihovi dosežki v tej starosti seveda dvignejo, to so že mladi, ki so nekateri končali srednjo šolo, nekateri so še vedno so se šolali takrat oziroma so na fakulteta, tako da dosežki tistih, ki so vključeni v izobraževanje, so seveda zelo dobri. Njihovi vrstniki, ki pa so v tistem času niso bili vključeni, pa seveda zelo zelo zaostajajo. Tako da tukaj pričakujemo tudi iz vidika rezultatov tuja, da bo da se bojo te razlike ohranile, da v bistvu teh 16 letih Slovenija vendar ni dovolj naredila na tem področju, da bi razlika bistveno drugačna. Zdaj, države, ki so izpeljale PIA, že sedele že preko leto po pol ukvarjajo z nacionalnimi strategijami, glede na njihove rezultate in dosežke, določajo prioritete pri investiranju v kompetence, se pravi, kombinirajo neke ukrepe, investirajo še vse življenjsko izobraževanje in učenje. Zelo, zelo velik podarek je pri tem, da pri teh strategijah povezujejo različne deležnike in različne sektorske politike in se med njimi tudi usklajujejo. Če bomo ugotovili, da Slovenija se slabše uvršča, veliko slabše kot druge primerljive države, bo seveda potrebno nekaj narediti. In potrebno bo narediti en sistem kompetenc, razvoja spretnosti in kompetenc, ki bo bolj učinkovit. Se pravi, ta sistem bo mogel vključevati tako financiranje, upravljanje z nekimi viri, ki bojo na voljo v Sloveniji, zato da bomo to lahko vlagali na različnih ravneh, tudi na lokalnih, in sistem, s katerim bomo preverjali učinke, kam smo prišli. Zdaj, seveda kot izobraževalci na tem polu bomo mogli še vedno zagotavljati najti poti za razvoj ustreznih zmožnosti prebivalcev. Se pravi, da bomo naredili za vse skupine, ranljive skupine, izobraževanje dostopno, kakovostno in tako izobraževanje, ki bo v resnici pomenilo korak naprej. Da ne bomo šteli samo udeležbo, ampak v resnici, da se bo po udeležbi v teh v različnih izobraževalnih ali drugih priložnostih nekaj spremenilo za tega človeka. Se pravi, ravno tako bomo morali delati na dvigu izobrazbene ravni prebivalstva, še posebej tistih, ki so najmanj izobraženi. Zdaj, seveda, ravno tako bo potrebno aktivirati ponudbo zmožnosti prebivalcev. Se pravi, to, kar v resnici Slovenijo že ima razvito, ne? Se pravi, vključevanje brezposelnih, ohranjanje delovne aktivnosti starejših, kot sem omenjala, pa tudi ljudi, ki imajo manjše zdravstvene težave in so mogoče zdaj neaktivni, pa bi bilo smiselno na nek način primeren vključevati v delo, tudi po nekaj migrante. In seveda na drugi strani zelo bomo mogli, veliko bomo mogli govoriti o tem, da je pomembno delovno mesto pri razvoju spretnosti in kompetenc. Se pravi, že sami drugega mogoče, če pogledate sami pri sebi, kaj ste študirali, kaj zdaj delate. Kaj ste, jaz konkretno sem bo nekaj končala družboslovno fakulteto, delam se izobraževanje odraslih že vsa leta. Se pravi, moja znanja je zdaj najbrž bolj primerljivo s tistimi, ki so študirali izobraževanje, kot pa, ne vem, sociologi, ki zdaj delajo na področju sociologije.
resnici delovno mesto je vir razvoja zmožnosti in kompetenc. In torej, tudi na osnovi rezultatov te raziskave smo prišli do spoznanja, da bo treba tudi delodajalcem dopovedovati in vplivati na njih, da bojo se osvestili, kako pomembno je pravzaprav, da organizirajo delo tako, da bo ta razvoj te zmožnosti boljši in da bojo tudi na ustrezen način izrabili kompetence. Hvala lepa.